It's beginning to look a lot. Hej, no, našo božično večerjo nadaljujemo s potico. Ker, vse veste, ni ga slovenskega praznika brez prave potice. Mi delamo slivovo s cimetom pa vreščki. Gremo delati. V eni veliki posodi zatehtamo 400 g moke. Jaz sem dala 200 g krušne pa 200 g bele. Taka super kombinacija je. No, potem damo 40 g kvasa, takega svežega, žličko sladkorja, potem pa dolijamo tok mleka, seveda to naredimo vse v eni taki jamici, vidite, in dolijamo samo mačkan mleka, toplega seveda, dodamo sam še ščepec moke. Ampak sej, recept imate itak spodi. Ok, obkrijemo, skrpo. In pustimo vzhajati 10 minut. Medtem bomo naredili pa tako masleno mlečno zmes, ki bo prišla zraven v naše testo. Dajmo. No, v eni taki prisrčni kozici segrejemo približno 3 deci mleka, dodamo ščepec soli, potem pa, ker smo dali eno kocko kvasa približno v testo, damo 2 kocki masla v mleko in pustimo, da se raztopi. Mleka in masla ne smemo zavreti, to ne delati. Počasi segrevamo, samo da se maslo lepo raztopi, ker potem bomo noter umešali tudi eno celo jajce pa eno rumenjak. Zaradi tega bo testo tako bogato, pa mehko, pa boste videli, no? Ok, damo še 80 g sladkorja, to je približno 4 žlice. Pazimo, da zmes ne zavre, ampak da se lepo počasi topi. Čez kakšno minutko damo pa še jajca. Evo, maslo se je že skoraj raztopilo. Tole ne vre, je samo pač toplo, ampak ne prevroče. No, in dodamo eno celo jajce pa en rumenjak. Zdaj pa pomembna stvar. Skozi mešajte vmes, konstantno, ker drugače se bo jajce sparilo v take grudice in bomo dobili tako umešana jajca. Mi pa nočemo tega, ampak bomo dobili tako gladko zmes, ki jo bomo potem umešali v naše testo. Torej, konstantno mešamo in jajca grejo noter. Ok, po 10 minutah je naš kvas čudovito vzhajal. No, lih dosti časa smo imeli, da smo naredili tole vmes. Zdaj pa tole čudovito stvar zlijamo kar zraven kvasu. Evo. Pa zraven imamo moko, za vsak slučaj, če smo slučajno dali več mleka, pa več jajc. Pa, evo, moka za vsak slučaj, če bo treba še kaj zgostiti. Zdaj pa začnemo z mešanjem testa. Zdaj smo testo še malo pregnetel z rokami, kar ročno. In tako toplo je, pa mehko, pa kar že vem, da bo dobra potica, no. Saj, ne da bi se hvalila. Ampak evo, testo zdaj lepo, takole, kot da bi ga dal spat, počivat. Takole oblikujemo v eno tako luškano, v en tak luškan kupček. In kako vemo, da je kvas dober vzhajal? Tako malo ga žoknemo, no, evo takole. In testo tako prožno je, kar skoč nazaj. Prej smo ga pokrili samo s krpo, zdaj je pa čas, da damo gor kar tale klasičen pokrov. In zdaj gre testo nekam na toplo, kjer bo vzhajal približno pol ure do 45 minut, dokler ne naraste in se kvasovke aktivirajo in smo mi pol super zadovoljni. Zdaj bomo naredili pa čudovit slivov nadev, ki bo šel v našo potico. Torej, tole je 400 g sliv, približno, ki sem jih čez noč namakala v vodi. Torej, tole gre kar noter. Pa pripravimo si en tak mikser, kjer bomo vse lepo zmešali. Potem dodamo sok pol pomaranče. Tako božično je vse, a ni pač pomaranče, cimet. Potico delamo, vi delate potico, vsi smo ful produktivni, pa božiče, pa dobro bomo jedli, tako, tako topu čas, čeprav je tudi mraz, ampak je.
je super. Evo, takole, fajn jo ožamemo. In dodali bomo zdajle limonino lupinco. Takole. Pravite si en tak mejhan, prisrčen, pribežen. V mešalniku imamo približno polovico limonine lupince. Dodamo tako, kakor cimeta vam je všeč. Pač jaz dam ene trikrat tako orang posujo. Zato, ker imam pol rada cimet. Tako da, evo. Tretjič, evo. Dodamo še sok pol limone, torej pol pomaranče, pol limone. Če je kakšna peška slučajno, tukaj kar ni, jo seveda odstranimo, ampak drugače pa kar pogumno ožamamo še polovico limone. Dodamo še 4 žlice, tako 80 gramov, spet približno, sladkorja, spet žličko ruma. In pa 100 gramov zdrobljenih orehov ali pa orečkov. Lahko probate eksperimentirati, lahko probate z indijskimi orečki, lahko probate s pekani, orehi. Orehi so taki tradicionalni, tako da keep it simple, keep it Slovenian. Mislim, dajmo obdržati slovensko tradicijo, a ne, pa dajmo kar orehi. Ene 100 gramov gre kar noter. Pa zmiksamo. Zdaj smo vse dobro zmešali, še probat moramo. Okusno po božiču. Dobro, naše testo vzhaja, naredili smo božanski nadev. In zdaj je čas, da naš pekač za potico tako kar dobro namastimo. Z maslom seveda. Pa če bomo potresali malo moke. In to bo ustvarjalo en tak plašček za našo potico. In potem jo bomo zaradi tega lažje dobili ven in jo postavili na mizo. Evo po modelčku takole posipamo še malo moke. Potem pa tako malo pretresemo. A veste? Takole. Zdaj si pa pripravimo delovno površino za moko. Jaz imam tukaj en silikonski nastavek, oziroma pač en tak prt, lahko rečemo, silikonski prt, na katerem bom razvaljala testo. Čist v redu pa je, tudi če naredite kar na pultu, nima veze. Naše testo je lepo vzhajalo, evo, kar za ene dvakrat je narasel. In zdaj ga tako mačkan pomokamo in takole lepo privzdignemo. In zdaj našo prisrčno kepico prestavimo na tole površino. Op. Zdaj ga naprej malo takole, kar z rokami, malo raztegnemo, ampak ne preveč, moramo biti nežni, ne pozabiti. Pač vas ni kar tako. Lepo je treba delati pa. Zdaj ga pa kar razvaljamo. Če vse prav, se mora lepo valjati, koliko krta. Evo, razvaljali smo pravokotnik, zdaj pa kar pogumno z nadevom gor. Kar tako, kar sredimo. Edin paziti moramo pri koncu, mogoče malo manj, zato ker bomo tole zvili pa en tak polžek. In masa rada vhaja potem malo proti koncu, tako da dajmo biti kar orang na začetku. Zdaj pa kar razmažemo. Ostalo nam je še malo orehov. In tole kar potresemo čez. Kar delamo orehov. Smo Slovenci. Ampak tole je ena iz najboljših potic. Sploh mi verjamete, no. Res, da sem to govorim. Prvse. Zdaj pa samo še zvijemo. Zvijanja celo smo tako, da najprej, evo, tale čez začetne na rok, padimo, da nam naš nadev ne uide. Takole zavihamo gor in bomo naredili en tak lep začetek, evo. Tako malo ga prvstignemo, pa čez. Prvstigneš, pa čez. Prvstigneš, pa čez. In kaj na neki taki letočki, takole, tako kres. Pokluškano. No, zdaj ga bomo pa sam še prestavili. Prav.
Zdaj pa potico krno. Hvala. Ruk. Evo, in lepo naš pekač. Santa baby, I want a yacht, and really that's not a lot.